Prosim. Lahko na kratko eno vprašanje? Prosim. Danes se je poročil nekdanji premijer, ne? Pa me zanima kratka izjava vaša. Želim vso srečo njemu in soprogi. Čestitke. Mislite, da se bo njegov zakon obdržati nekakva koalicija? To je njegova zasebna stvar, kar se koalicije tiče, pa tudi moja. Ste bili povabljeni na poroko? To je zasebna stvar gospoda Janše in ne bi želel več komentirati. Jaz mu želim njemu in soprogi vse najboljše. Zdaj pa se boste vi poročili? Ko se bom odločil, če se bom. In še nekaj, glede Lenta, zdaj nam lepo prosim povejte, kolikokrat ste že bili do sedaj na Lentu? Kar nekajkrat. In kdaj je to bilo na zadnje? Ne vem, kdaj sem bil na zadnje. Mogoče lani ali predlanskim. Ste večkrat prihajali v Maribor? Saj sem dostikrat tukaj. Večkrat, kot se zdi. In na vaš odnos do Evropske prestolnice kulture, ko ste se pogovarjali z župani? Ja, to pa je velik projekt, ker bomo tudi mi poskušali po najboljših močeh pomagati, da bo uspel. To pa je velika stvar in dejstvo, da je s partnerskimi mesti dobil ta projekt, ni pomembno samo za to mesto, samo za to regijo, pomembno za celo Slovenijo. In bomo tudi preko mojega sodelavca v kabinetu državnega sekretarja poskušali koordinirati stvari tako, da bodo vsa pričakovanja, ki so povezana s tem velikim, ne samo regionalnim, ampak nacionalnim projektom, da bodo izvedena tako, da bo prav in da bomo zadovoljni. Da, prav gotovo. To pa. Zakaj ste izbrali prav Folkart za vaš obisk, zaključek Folkarta? Bil sem povabljen na začetek, takrat sem imel druge načrte, danes pa sem pa obljubil, da pridem in sem obljubil državo. Ste sami kdaj plesali folkloro? Ne, to pa ne. Nimam tega talenta, da bi dobro plesal.